Drugi filmski dan je posvečen žanru, žanru v slovenskem filmu. Pač želimo s drugim filmskim dnem pokazati, da je bil žanr vedno prisoten v slovenskem filmu, zato je otvoritev dneva v slovenski kinoteki Minuta za umor, ki je bil posnet leta 1962 in je pripeljal žanr kriminalke, detektivke v slovenski film. Filmski dan je pomemben, ker je namenjen ne samo filmskim ustvarjalcem, ampak tudi občinstvu in tudi nekako pripelje film do otrok, posebej preko delavnic. V soboto bodo spet prišli na vrsto otroci z delavnico, kjer je delo s kamero. Pod nekim strokovnim vodstvom lahko spoznavajo, da nekaj moraš kljub temu znati, tudi če imaš mobilni telefon, da tukaj vseeno je potrebno neko znanje. Pri animaciji ravno tako ugotovijo, kako animacija nastane, čeprav skozi gledajo animirani film, verjetno se ne zavedajo, kakšen je proces dela. Kostumografska delavnica z Alanom Hraniteljem, kjer bodo Kena pa Barbie poskusili obleč v Kekca pa Mojco. Pri kostumih ravno tako ugotovijo, da morajo posebej paziti na to, kakšen je žanr in kakšen je potem tudi kostum, ki za ta poseben žanr nastane. Kostumograf v škripcih že naslov dosti pove. Velikokrat se na snemanju zgodi, da režiser zahteva nekaj, kar nimaš in moraš ti sam improvizirati in narediti kostum. V 3 urah so mogli narediti vse kreacije, najprej prebrati scenarij, narediti skico, zasnovo in potem se šiti. Na delavnicah, posebej če so delavnice namenjene otrokom, se spoznavajo s filmskimi poklici in mogoče nekdo ugotovi, da je to neko delo, ki bi ga kasneje v življenju zanimalo, navduševalo. Ukvarjanje z umetnostjo je nekaj, kar ne delaš samo 8 ur na dan, ampak s tem tudi živiš. Vabljeni na naslednji filmski dan in na vse naslednje v naslednjih letih.